Pozdravljeni nazaj na to stran vesolja. I don't know. Jaz sem vesoljska mati Alenka Trogrlič, alien mama po domač. In tole je stil videa, kjer gremo čez eno izmed mnogih creepypasta zgodb. Načeloma se izmišljene, ampak za tole sem se odločila zato, ker prvič mi pišete, ko zmešani ne govorim o tem, in drugič, videla sem že umore navdahnjene po temu Jeff the Killerju, ki je originalno samo fikcija, ampak so že umori na podlagi njega, ki hočejo posnemati njega, tako da če bo tale video gledan in vam bo všeč, bomo posneli še dejansko zgodbo o dejanskih, resničnih zločinih. Torej, ker je creepypasta, bom preprosto brala, nimam pa pojma, koliko bo dolg video in je tudi zadnji pred prazniki, tako da vam istočasno želim ful lepe praznike, pa radi se imejte, lepo praznujte, dobro jejte, upam, da ste zdravi in vse lepo, zdaj gremo po scary video. Jeff the Killer oziroma Jeff Morilec. Izsek iz lokalnega časopisa. Zlovešči neznani morilec je še na begu. Po tednih nepojasnenih umorov je zlovešči neznani morilec še vedno v porastu. Medtem ko je bilo najdeno malo dokazov, mlad fant trdi, da je preživel enega od morilčevih napadov in pogumno pripoveduje svojo zgodbo. Imel sem nočne more in zbudil sem se sredi noči, pravi deček. Videl sem, da je okno iz nekega razloga odprto, čeprav se spomnim, da je bilo zaprto, preden sem šel spat. Vstal sem in še enkrat zaprl okno. Potem sem preprosto zlezel pod odejo in poskušal zaspati. Takrat sem imel čuden občutek, kot da bi me nekdo opazoval. Pogledal sem navzgor in skoraj skočil iz posle. Tam v majhnem žarku svetlobe, ki je svetil med mojim zavesam, sta bila dva očesa. To niso bile običajne oči, temveč bile so temne, zlovešče oči, bile so črno obrobljene in naravno so me prestrašile. Takrat sem videl njegova usta. Dolg, grozen nasmeh, ob katerem se mi je dvignila vsaka dlaka na telesu. Figura je stala tam in me opazovala. Končno, potem, ker se je zdelo večno, je rekel preprost stavek. A povedan na način, ki ga lahko izgovori le nor človek. Rekel je: "Pojdi nazaj spat." Zakričal sem. To ga je poslalo direktno nadme. Potegnil je nož in ga usmeril k mojemu srcu. Skočil je na mojo poslo, boril sem se z njim, brcal sem, udarjal se, valil in ga poskušal zbiti s sebe. Takrat je vlomil moj oče. Moški je vrgel nož in zabodel se je v očetovo ramo. Moški bi ga verjetno pokončal, če ne bi kdo od sosedov obvestil policije. Zapeljali so na parkirišče pred mojo hišo in stekli proti vhodnim vratom. Moški se je obrnil in stekel po hodniku. Slišal sem udarec, kot bi nekdo razbil steklo. Ko sem prišel iz svoje sobe, sem videl, da je okno, ki je kazalo proti zadnji strani moje hiše, razbito. Pogledal sem ven in videl, kako izginja moški v daljavi. Lahko vam povem eno stvar. Tega obraza ne bom nikoli pozabil. Te hladne, zlobne oči in ta psihotični nasmeh. Nikoli mi ne bo zapustil glave. Policija tega moškega še vedno išče. Če vidite koga, ki ustreza opisu v tej zgodbi, se obrnite na lokalno policijsko postajo. Zdaj pa zgodba, kjer bomo zvedeli, kako je sploh prišlo do Jeffa the Killerja. Zakaj je on nastal? Jeff in njegova družina so se pravkar preselili v novo sosesko. Njegov oče je napredoval v službi in mislili so, da bi bilo najbolje živeti v eni od tistih fancy sosesk. Jeff in njegov brat Liu pa se nista mogla pritoževati. Nova hiša, boljša hiša, ni bilo vprašanja. Ko so razpakirali, je mimo prišla ena od njihovih sosed. Pozdravljeni, je rekla, jaz sem Barbara, živim čez cesto od vas. No, hotela sem se samo predstaviti in predstaviti mojega sina. Se obrne in pokaže sina. Billy, to so naši novi sosedje. Billy je na hitro pozdravil, hej, in je stekel nazaj se igrati na svoje dvorišče. No, je rekla, Jeffova mama, jaz sem Margaret, to pa je moj mož Peter in moja dva sinova, Jeff in Lou. Predstavila sta se vsak zase, nato pa jo je Barbara povabila na sinov rojstni dan, torej rojstni dan od Billyja. Jeff in njegov brat sta že hotela ugovarjati, ko je njuna mama rekla, ja, z veseljem bosta prišla. Ko so Jeff in njegova družina končali s pakiranjem, razpakiravanjem, je Jeff odšel do svoje mame. Mami, zakaj bi nas povabila na kakšno otroško zabavo? Če nisi opazila, nisem več neumen otrok. Jaz predvidevam, da je bil Jeff tako malo starejši najstnik, po mojem. Jeff, je rekla njegova mami, pravkar smo se preselili sem, pokazati moramo, da želimo preživeti čas s sosedi, zdaj gremo na tisto zabavo in to je dokončno. Jeff je začel ugovarjati, a se je hitro ustavil. Vse je vedel, da ne more storiti ničesar. Kadarkoli je njegova mami kaj rekla, je bilo to dokončno. Odšel je do svoje sobe in se zleknil na poslo. Sedel je tam in gledal strop, ko je nenadoma občutil čuden občutek.
Ne toliko bolečino, ampak ščemenje. Hiter je to odmislil, kot le nek naključen občutek je preletel njegovo telo. Naslednji dan je Jeff odšel dol na zajtrk in se pripravil za šolo. Ko je tam sedel in zajtrkoval, je spet dobil ta občutek. Tokrat je bil močnejši. Povzročilo mu je rahlo, majhno daljšo bolečino, a jo je samo še enkrat odmislil. Ko sta z Louiem končala zajtrk, sta šla do avtobusne postaje. Tam sta sedela in čakala na avtobus, nato pa je kar naenkrat nek otrok na rolki skočil le nekaj centimetrov proč od njiju. Oba sta presenečeno skočila: "Hej, kaj za vraga?" Otrok je pristal na rolki in se obrnil nazaj k njima. Brcnil je svojo rolko in jo ujel z rokami. Zdelo se je, da je otrok star približno 12 let, 1 leto mlajši od Jeffa. Jeff je bil 13. Nosi srajco in rekel je: No, videti je, da imamo nekaj novega mesa. Nenadoma sta se pojavila še 2 otroka. Eden je bil super suh, drugi pa ogromen. No, ker ste novi tukaj, bi se rad predstavil. Tamle je Kit. Jeff in Lou sta pogledala suhladega otroka. Imel je bledasto obraz, kakršnega bi pričakoval od pomočnika nekoga. In to je Troy. Pogledali so debelega otroka. Tu govorimo o kupu masti. Ta otrok je bil videti, kot da ni telovadil, odkar je shodil. In jaz, je rekel prvi otrok, jaz sem Randy. Zdaj je za vse otroke v tej soseski nekaj zaplačati, če hočejo na avtobus, če veste, kaj mislim. Lou je ostal, pripravljen je bil zbiti oči iz Randyja, ko je eden od njegovih prijateljev vanj usmeril nož. Upal sem, da boš bolj sodeloval, a zdi se, da moramo to narediti na grd način. Otrok je stopil v Louia in mu je žepa vzel denarnico. Jeff je spet dobil tist občutek. Zdaj je bilo resnično močno in občutek je bil pekoč. Vstal je, a Lou mu je namignil, naj se usede. Jeff ga je ignoriral in stopil do otroka. Poslušaj, ti mali pankrt, vrni bratovo denarnico ali pa. Randy je dal svojo denarnico v svoj žep in izvlekel svoj nož. In kaj boš naredil? Ravno ko je končal stavek, je Jeff otroka boksnil v nos. Ko je Randy segel po njegovem obrazu, je Jeff zgrabil otrokovo zapestje in ga zlomil. Randy je zakričal in Jeff mu je zgrabil nož iz roke. Troy in Kit sta hitela za Jeffom, vendar je bil Jeff prehiter. Randy je podrl na tla. Kit ga je zgrabil, da Jeff ga je že zabodel v roko. Kit je odvrgel nož in kričeč padel na tla. Tudi Troy se je pognal, a Jeff sploh ni potreboval noža, samo udaril je Troja naravnost v trebuh in Troy je padel na tla. Ko je padel, se je cel pobruhal po celem telesu. Lou ni mogel storiti drugega, kot da je začudeno gledal Jeffa. Jeff, si okej? Je bilo vse, kar je rekel. Videli so, da prihaja avtobus in vedeli so, da bosta kriva za vse. Tako sta začela teči, koliko hitro sta lahko. Ko sta tekla, sta se ozrla nazaj in videla voznika avtobusa, ki je hitel k Randyju in ostalim. Ko sta Jeff in Lou prišla v šolo, se nista upala povedati, kaj se je zgodilo. Lou je na to gledal kot na neko situacijo, kot je pač njegov brat pretepil neki otrok zaradi njega, da mu je pomagal. Toda Jeff je vedel globoko v sebi, da gre za nekaj večjega. Bilo je nekaj strašljivega, srhljivega. Ko je dobil ta občutek, je začutil, kako močan je bil nagon, da nekoga preprosto poškoduje. Ni mu bilo všeč, kako je zvenelo, vendar si ni mogel pomagati, da se ni počutil srečnega. Čutil je, da je ta nenavaden občutek sicer zginil in ga ni bilo več cel šolski dan, ampak ko je šel domov peš zaradi vsega skupaj, kar se je zgodilo, in ko je bil bliz avtobusne postaje, je pomislil, kako zdaj nikoli več dejansko ne bo mogel na avtobus, ampak bil je srečen. Ko je prišel domov, sta ga starša vprašala, kako je preživel dan, in rekel je z nekoliko zloveščim glasom: bil je čudovit dan. Naslednje jutro je slišal trkanje na vhodnih vratih. Stopil je dol in na vratih videl 2 policista. Njegova mami pa ga je jezno pogledala nazaj. Jeff, ti policisti so mi povedali, da si napadel 3 otroke in da so bili zabodeni. Jeff je pogledal na tla in materi s tem dokazal, da je vse res. Mama, oni so bili tisti, ki so potegnili nož name in Louia. Sin, je rekel eden od policistov. Našli smo 3 otroke, 2 zabodena. Eden je imel modrico na trebuhu in imamo priče, ki dokazujejo, da si pobegnil s kraja zločina. Kaj nam to pove? Jeff je videl, da ne bo mogel govarjati. Lahko bi rekel, da sta bila on in Lou napadena, a potem ni bilo nobenega dokaza, da sta ona 2 prva napadla. Niso mogla reči, da niso bežali, ker v resnici na ljubo so. Zato Jeff ni mogel braniti ne sebe, ne Louia. Sine, pokliči svojega brata. Jeff tega ni mogel, saj je on pretepel vse otroke. Gospod, to sem bil jaz. Jaz sem bil tisti, ki je pretepel otroke. Lou me je poskušal zadržati, a me ni mogel ustaviti. Policisti pogledajo svojega partnerja in oba sta prikimala. No, fant, izgleda kot 1 leto v mladostniškem zaporu. Počakaj, je zavpil Lou. Vsi so dvignili pogled in ga videli, da drži nož. Policisti so potegnili pištole in jih uperili v Louia. Jaz sem bil,
Premagal sem tiste male pankrte. Imam dokaze na sebi. Dvignil je rokave, da bi razkril reznine in modrice, kot da bi prišel lih iz boja. Fant, samo odloži nož, je rekel policist. Lou je dvignil nož in ga vrgal na tla. Dvignil je roke in odšel do policistov. Ne, Lou, jaz sem bil. Jeffu so tekle solze po obrazu. Ubogi bratec. Poskušaš prevzeti krivdo zato, ker sem naredil. No, odpeljite me stran. Policija je Louja odpeljala do patruljenega avtomobila. Lou, povej jim, da sem bil jaz, povej jim, jaz sem bil tisti, ki je te otroke pretepel. Jeffova mama je položila roke na njegova ramena. Jeff, prosim, niti treba lagati, vemo, da je Lou, lahko nehaš. Jeff je nemočno opazoval, kako se je policijski avto oddaljuje z Loujem v njem. Minila sta 2 dneva, brez prijateljev, s katerimi bi se družil, nič drugega ni imel kot žalost in krivdo. To je vse do sobote trajalo, ko Jeffa prebudi njegova mami z veselim, sončnim obrazom. Jeff, dan je rekla, ko je odgrnila zavese in pustila, da je svetloba preplavila njeno sobo. Kaj danes? Je vprašal Jeff, ko se je prebudil. Billyjeva zabava. Zdaj je bil popolnoma buden. Mami, se hečaš, a ne? Se ne pričakuješ, da bom se na kakšno otroško zabavo nastal je dolg premor. Jeff, oba veva, kaj se je zgodilo. Mislim, da bi ta zabava lahko bila tista stvar, ki bi popestrila pretekle dni. Zdaj pa se oblec. Jeff je zbral naključno srajco in par kavbojk ter odšel dol. Videl je mamo in očeta vsa v nulo oblečena in opedenana, njegova mami v full fancy oblekinjo in njegov oče tudi. Pomislil je, zakaj bi sploh nosil tako elegantna oblačila na otroški zabavi. Sin, je to vse, kar boš oblekel, je rekla Jeffova mama. Bolje kot preveč, je rekel. Jeff, morda sem midva preveč lepo oblečena, ampak tako se greš, če želiš narediti vtis, je rekel njegov oče. Jeff je zagodrnjal in se vrnil v svojo sobo. Nimam nobenih elegantnih oblačil, je zavpil. Po svoji omari je iskal nekaj, kar bi lahko rekel, da je modno. Našel je par črnih elegantnih hlač, ki jih je imel za posebne priložnosti in spodnjo majico. Vendar ni našel srajce, ki bi šla zraven. Pregledal je naokoli, našel samo črtaste in vzorčaste srajce, nobena od njih ne gre k elegantnih hlačam. Končno je našel bel pulover s kapuco in si ga nadel. To si oblekel, sta rekla oba. Njegova mama je pogledala na uro. Ni časa za spremembo, samo pejmo, je rekla, ko je potisnila Jeffa in njegovega očeta skozi vrata. Prečkala sta ulico do Barbarine in Billyjeve hiše, potrkali so na vrata in pokazalo se je, da je Barbara tudi pretirano urejena. Ko sta stopila noter, je Jeff to videl le odrasle, brez otrok. Otroci so zunaj na dvorišču. Jeff, kaj če bi šel in spoznal nekatere z njih, je rekla Barbara. Jeff je stopil ven na dvorišče, polno otrok. Tekali so naokoli v čudnih kavbojskih kostumih in se streljali s plastičnimi pištolami. Nenadoma je do njega prišel otrok in mu dal igračino pištolo in klobuk. Bi se igral? Ne, prestar sem za te stvari. Otrok ga je pogledal s tistimi puppy eyes. Prosim, je rekel otrok. V redu, je rekel Jeff. Nadel se je klobuk in se začel pretvarjati, da strelja na otroke. Piu. Sprva se mu je zdelo popolnoma smešno, potem pa se je oživel, ker je bilo to prva stvar, ki je bila dejanska distrakcija preč od Louja. Tako se je nekaj časa igral z otroki, dokler ni zaslišal hrupa. Nenavaden kot taleč hrup. Potem ga je zadelo. Randy, Troy in Kit so vsi skočili čez ograjo na svojih rolkah. Jeff je odvrgal lažno pištolo in strgal dol klobuk. Randy je pogledal Jeffa z gorečim sovraštvom. Zdravo, Jeff, ne? Je rekel. Imamo nekaj nedokončanih poslov. Jeff je videl njegov podplut nos. Mislim, da sva kvit. Pretepal sem te, mojega vrata pa si poslal v juvenilni zapor. Randy je dobil jezen pogled v očeh. O ne. Ne grem na fer, grem na zmago. Morda si nam enkrat sprašal rit, danes pa ne. Ko je to rekel, je Randy stekel k Jeffu. Oba sta padla na tla. Randy je udaril Jeffa v nos, Jeff pa ga je zgrabil za ušesa in ga udaril v glavo. Jeff je odrinil Randyja od sebe in oba sta. Otroci so kričali, starši so pretekli iz hiše, Troy in Kit sta iz žepa potegnila pištoli. Nihče naj se ne vsaja, sicer bodo čreva letela. Randy je Jeffa zabodel v levo ramo. Jeff je zavpil in padel na kolena. Randy ga je začel brcati v obraz. Po 3 brcah mu je Jeff zgrabil nogo in jo zvil, zaradi česar je Randy padel na tla. Jeff je vstal in odšel proti vratom. Troy ga je zgrabil. Potrebuješ pomoč? Pobral je Jeffa za zadnji del ovratnika in ga vrgal skozi vrata na teraso. Ko je Jeff poskušal vstati, ga je spet vrgal na tla. Randy je vedno znova in znova začel brcati Jeffa, dokler ta ni začel kašljati krvi. Daj no, Jeff, bori se z menoj. Pobere Jeffa iz tal in ga spet vrže v kuhno.
Randy zagleda steklenico vodke na pultu in jo razbije na Jeffovi glavi. Bori se, Jeffa vrže nazaj v dnevno sobo. Daj no, Jeff, poglej me. Jeff dvigne pogled, njegov obraz je bil prepojen s krvjo. Bil sem tisti, zaradi katerega so tvojega brata odpeljali v zapor in zdaj boš samo sedel tukaj in pustil, da tam gnije celo leto. Sram te mora biti. Jeff je začel vstajati. Končno, stoji in se bori. Jeff je zdaj na nogah s krvjo in vodko na obrazu. Spet dobi tisti čuden občutek, kakršnega že nekaj časa ni občutil. Končno, vstal je, pravi Randy, ko teče proti Jeffu. Takrat se nekaj zgodi. Nekaj v notranjosti Jeffa razkoč. Njegova psiha je uničena, vse racionalno razmišljanje je zginilo, vse, kar lahko naredi, je ubije. Zgrabi Randyja in ga vrže na tla. Sprav se nanj in ga udar naravnost v srce. Udarec povzroči, da se Randyjevo srce ustavi. Ko Randy končno zadiha, Jeff udari po njem. Udarec za udarcem kri bruha iz Randyjevega telesa, dokler ne zajame zadnjega diha in umre. Zdaj vsi gledajo Jeffa. Starši, jokajoči otroci, celo Troy in Kit, čeprav sta se zlahka predramla in uperla svoje pištole od Jeffa. Jeff vidi pištole in ve, da mora bežati. Začne teč gor po stopnicah, Kit in Troy začneta streljati za njim, ampak vsi streli zgrešijo. Ko izstrelijo zadnje naboje, se Jeff skrije v kopalnico. Zgrabi stojalo za brišače in ga strga iz stene. Troy in Kit pritečeta s pripravljenimi nožema. Troy zamahne z nožem proti Jeffu, ki se omakne in z obešalnikom za brisače udari Troya v obraz. Troy pade in zdaj ostavlja Kit. Vendar je bolj okreten kot Troy in se je sklonil, ko Jeff zamahne z obešalnikom za brisače. Odvrgal je nož in zgrabil Jeffa za vrat. Porine ga v steno, z gornje police je nam padlo belilo. Oba je zapeklo in oba sta začela kričati. Jeff si je obrisal oči, kolikor je mogel. Potegnil je nazaj stojalo za brisače in z njim zamahnil naravnost v Kitovo glavo. Ko je Kit ležal in skrvavel do smrti, se je zlovešče nasmehnil. Kaj je tako smešno, je vprašal Jeff. Kit je izvlekel vžigalnik in ga prižgal. Kar je smešno, je rekel, je, da si polit z belilom in alkoholom. Jeffove oči so se razširile, ko je Kit van vrgel vžigalnik. Takoj, ko je plamen stopil v stik z njim, je plamen zanetil alkohol v vodki. Tem, ko je alkohol gorel, mu je belilo pobelilo kožo. Jeff je grozno kričal, ko je zagorel. Poskušal je gasniti ogenj, a ni šlo, zaradi alkohola je bil pravi pekel. Stekel je po hodniku in padel po stopnicah. Vsi so začeli kričati, ko so videli Jeffa, zdaj gorečega človeka, ki je padel na tla, skoraj mrtvega. Jeff je nazadnje videl svojo mamo in druge starše, ki so poskušali pogasiti plamen. Takrat se je onesvestil. Ko se je Jeff zbudil, je imel okoli obraza uvit gips. Ničesar ni videl, čutil pa je mavec na rami in šive po celem telesu. Poskušal je vstati, a je ugotovil, da je imel v roki neko cevko, ki je, ko je hotel vstati, izpadla, noter pa je priletela medicinska sestra. Mislim, da še ne moreš vstati iz postelje, je rekla, ko ga je položila nazaj v posteljo in ponovno vstavila cevko. Jeff je sedel tam brez vizije, brez pojma o tem, kje sploh je. Končno je po urah slišal svojo mamo. Dragi, si v redu, je vprašala. Vendar Jeff ni mogel odgovoriti, ker je bil njegov obraz povit. O, ljubček, imam super novico. Potem, ko so vse priče povedale policiji, da je Randy priznal, da te je poskušal napasti, so odločili, da Luja izpustijo. Jutri bo doma. Jeffova mama objame Jeffa in se poslovi od njega. V naslednjih nekaj tednih je Jeffa njegova družina obiskovala, potem pa je prišel dan, ko so mu morali odstraniti povoje. Vsi njegovi družinski člani so bili tam, da bi videli, kako bo videti. Ko so zdravniki odvili povoje z Jeffovega obraza, so bili vsi na trnih. Čakali so, dokler ni bil skoraj odstranjen zadnji povoj, ki je prekrival njegov obraz. Upamo na najboljše, je rekel zdravnik. Hitro potegne krpo, pustil, da ostalo pade z Jeffovega obraza. Jeffova mati zakriči ob pogledu na njegov obraz. Lou in Jeffov oče sta s strahospoštovanjem strmela v njegov obraz. Kaj se je zgodilo z mojim obrazom, je rekel Jeff. Skočil je iz posle in stekel v kopalnico. Pogledal se je v ogledalo in videl vzrok šoka. Njegov obraz, to je grozno. Njegove ustnice so bile vžgane od globoke rdeče barve. Njegov obraz je bil spremenjen čisto belo barvo. Njegovi lasje pa so spremenili iz rjavih v črne. Počasi je položil roko k obrazu. Zdaj je imel nekakšen usnjat občutek. Pogledal je nazaj svojo družino in nato nazaj v gledalo. Jeff, je rekel Lou, ni toliko hudo. Ni toliko hudo, je rekel Jeff. Popolno je. Njegova družina je bila enako presenečena. Jeff se je začel nenadzorovano smejati. Njegovi starši so opazili, da mu levo oko in roka trzata. Jeff, si v redu? V redu? Še nikoli se nisem počutil bolj srečnega. Poglej me, ta obraz mi paše odlično. Nisem mogel nehati smejati. Pobožal se je po obrazu. Kaj je povzročilo to, se vprašate?
No, morda se spomnite, da se je, ko se je Jeff boril z Randyjem, nekaj v njegovih mislih, njegov razum zlomilo, zdaj je ostal kot ponoreli stroj za ubijanje. Vendar tega njegovi starši niso vedeli. Doktor, je rekla Jeffova mama, je moj sin v redu, veste, v glavi? O ja, to vedenje je značilno za bolnike, ki so vzeli zelo velike količine protibolečinskih tablet. Če se njegovo vedenje v nekaj tednih ne spremeni, ga pripeljite nazaj sem in naredili mu bomo psihološki test. Ok, hvala doktor. Jeff, srček, čas je, da gremo. Jeff pogleda stran od ogledala, njegov obraz še vedno oblikovan nori nasmeh. Kaj, mami? Mati ga je prejela za ramo in ga peljala po njegove obleke. To je tisto, kar je tu, je rekla gospa za mizo. Jeffova mama je pogledala navzdol in zagledala črne elegantne hlače in bel pulover s kapuco, ki jo je nosil njen sin. Zdaj so bili čisti od krvi in zašiti skupaj. Potem so odšli, ne vedoč, da je to njihov zadnji dan življenja. Kasneje tisto noč je Jeffova mama prebudil zvok iz kopalnice. Slišati je bilo, kot bi nekdo jokal. Počasi je vstopila, da bi videla, kaj je. Ko je pogledala v kopalnico, je zagledala grozljiv prizor. Jeff je vzel nož in si v lica urezal nasmeh. Jeff, kaj počneš, je vprašala mati. Jeff je pogledal svojo mamo. Nisem se več mogel smejati, mami. Čez nekaj časa začne boleti. Zdaj se lahko večno smejem. Jeffova mami je opazila njegove črne oči. Jeff, tvoje oči! Zdelo se je, da se njegove oči nikoli ne zaprejo. Nisem videl svojega obraza. Postal sem utrujen in oči so mi začele zapirati. Zažgal sem veke, da bi se večno lahko gledal. Moj novi obraz. Jeffova mati se je počasi začela umikati, ko je videla, da njen sin blazni. Kaj narobe, mami? A nisem lep? Ja, sin, je rekla. Ja, si? Ne grem po očeta, da bo lahko videl tvoj obraz. Stekla je v sobo in Jeffovega očeta pretresla iz spanca. Dragi, prinesi mi pištolo. Ustavila se je, ko je na vratih zagledala Jeffa z nožem v rokah. Mami, lažeš? To je zadnja stvar, ki so jo slišali, preden se je Jeff pognal nadnjo z nožem in jima porezal drobovje. Njegov brat Lou se je zbudil zaradi hrupa. Nič drugega ni slišal, zato je samo zaprl oči in poskušal zaspati. Ko je bil na meji spanca, je dobil čuden občutek, da ga nekdo opazuje. Pogledal je navzgor, preden mu je Jeffova roka prekrila usta. Počasi je dvignil nož, pripravljen, da ga zarije Louja. Lou je udarjal sem in tja, da bi se izognil Jeffovemu prijemu. Je rekel Jeff, samo nazaj zaspi.